Jo, poletje, evo, gre počasi proti koncu, zato je res že caj, da začnem tudi s kraparskimi kampanjami. Zato sem se tokrat odločil za obisk jezera Pristave pri Mengšu. Šel sem pa kar že eno noč prej, zaradi tega, ker bi zjutraj res rad zgodaj začel, tako da bom prespal kar pod zvezdami, nič mi ne bo falil, tako da zjutraj pa začnemo na polno. Moja spalnica za danes. Bomba. Direkt pod nebom. Če bi zdajle lahko vi videli tale nebo, kaj ga jaz gledam za lahko noč. Ma nimaš lepšega, zvezda pri zvezdi. Brez besed sem, lahko noč. Frend moj, danes sem pa tako slabo spal. Sej ne, da so eni Čehi sred noči stari uleteli žaromete direktno v moj ležalnik. Kje glih mene pol najdejo, a lahko postavim kle šotor. Ja, postav ga zaradi mene. Tema, ampak to nam ne bo uničilo dneva, gremo naprej. Vse je že pripravljen, zelo moramo sam še začeti. Na futranje že od vikenda, so pred nami že eni lovili, tako da prav dosti nam ne bo treba. Tokrat se mi bota pa pridružila kolega Aljaš, pa še ta druga Aljaš. Rever, na katerem pa bomo lovili, z njim upravlja ribiška družina Bistrica Domžale, je pa izključno samo ujemi in spusti, trnki pa ne smemo imeti zalusti. Za danes vam bomo probali predstaviti malo krparije, ne bomo pa pozabili tudi na tiste, ki obožujete feder, moja dva kolega tole res obvladata, to bota pa tudi dokazala. Za vabo uporabljamo bojlje, jaz jih uporabljam velikosti 14, damo skozi iglo. Primemo trnk, na katerem je las. Las ima zankico, skozi katero damo iglo in povlečemo bojlje na las. Na koncu lasa pa pride štoprček, ki ustavi bojle. In vaba je pripravljena. Za sistem smo se pa odločili za fiksni sistem iz potkvico in iz solzico. Spodaj pa uporabljamo sistem za quick change, se pravi, da lahko čim hitreje zamenjamo pred vrvico iz željeno. Na feder pa nataknemo gor popico, navijak, damo v kalup in čez kalup nasujemo hrano. V tem primeru imamo mi briketke, pa še malo skrivnih tekočinc, ki jih pa vsak ribič pol tudi sam ugotovi. Vtisnemo v kalup in dvignemo. Še malo z roko. In stvar je narejena. Za futranje pa jaz uporabljam bojlje velikosti 20 ali pa 14 mm z okusom raka in pa jagode. Jaz uporabljam kobro. V to kobro gre velikosti tudi do 24, jaz pa uporabljam za futranje 20 ali pa 14. Vedno pa preden začnemo futrati, kobro obvezno zmočiti. Thank you.
Pa ribi ne smemo nikoli hiteti, vedno počakamo, v tistem cajtu, ko ona vleče, jo pustimo, ker čutimo, da je malo manj opora, takrat pa ne vem. Vedno je treba uživati, nikoli ribi pojti. Danes lovimo malo bolj na kupu, ampak smo vsi dobri kolegi, tako da si pomagamo, tudi če riba ujide, pač da eden palco ven, pa je stvar rešena. No, no, kaj si hud, friend moj.
Realno. No. Kje se rejo, stari kloči, zraven? Se ten, kaj sputro, lej. Da sem rejo. Zjutraj, kje sem šla? Kje zjutraj? Kje stava? Kje se? A imaš kaj veci papire? Mam. Manga jaz. Imaš malo oboževalcev. Vidim, da. Malo bojlic, še za moje prijatelje. Koliko ste pa lušni. Na, na. Na, še malo. Na. Fanta, kako danes dela riba? Vrhunsko. Super, super. Mal je šel spodi, sam se bo. Kukcajte bo mi dva še kle. Še rečem, da vakle dokri novja ribe so lodo po jutršnjem. Še enkrat vrgo? Ne, nisem. Padla mi je palca voda. Upanje, umre zadnji. Ampak umre pa. Umre pa. Aljaš, a si tudi svojo ribo dubil? Vse. Evo, nekaj je. Za ribolovom smo danes končali, jaz upam, da vam je bil video všeč, probali smo vam čim bolj prikazati pristavo, jezero pri Mengšu. Če vam je bil video všeč in nočete zamuditi še ostalih, se ne pozabiti naročiti na moj kanal, se vidimo, upam, da kmalo. Čau.